No, govorite s prvakom Vesele šole za 3. razred osnovne šole, takrat Franceta Bevka. Tako da jaz sem že v 3. razredu osnovne šole začel z kopičenjem teh nagrad, oziroma že v 2., ko sem pozdravil 5. kongres Zveze komunistov Slovenije, tekoč levo in desno na gozdarskem nastavišču, metali smo nageljce. Jaz sem bil priden in sem se nagrado lahko to naredil. Tako da nagrad sem izdajem že od takrat. Šalim se. No, kakorkoli. Ja, lej, tako je, no. Ko enkrat pridejo na površje taki liki, kot sem jaz, ni fajn. Ker to so neki znanilci časov, ki niso v redu. Ker jaz sem nekaj čist normalen človek, skoraj. No, veliko ljudi misli, da ne. Če vprašate te ljudi, bojo rekli veliko slabega tudi v meni. Pa so meni više manj vseeno, ampak kakorkoli gledamo to, ne, mi pa res pomeni, ampak z dnevi, ne. Danes je v redu, danes bo klej, pa lušno sem imel, pa malo bomo spili, pa tako naprej, pa jutri na kočetu. Ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek bo pa lušten. Ko se zaveš, ne, en tak krešendo gre tako navzgor, ta občutek, ven ti pa si rečeš, mogoče pa nekaj narediš za te ljudi, ne. Pa se dobro počutiš. Na ta način to gre. In take nagrade, ki so od ljudi, mi štejejo. Dosti bolj, recimo kaj že, enkrat sem dobil nagrado državljan Evrope letnike za leto 2021, ne. Ampak ti nek zlatnik dobiš, ne, pa takrat je bil še covid, brez ljudi, pač se je predlagala ena politična stranka, brez veze. Ampak to je drugače, tako da hvala Ljubljana, hvala Maribor za vso to izkazano čast, ki je res javna kot čast in ne bom še šel stran, razen če me kdo prisilno odstrani, kar pa tudi ne bo težko. Lahko. Dali ste si pa tudi kar precej duška, glede na to, da ste zmagovalec Ljubljančan v Mariboru? Ne duške. Ne, jaz moram reči, Drzno. Zelo rad provociram in jaz pravim tako, če ne razumejo ljudje te provokacije, pomaga jim Bog in njihovim dušam v onostranstvu, ko bodo tja prišli za menoj. No, ampak srce vam bije za Olimpijo, ampak za Valjda. Maribor pa tudi, ne? Ja, seveda, ne. Če igramo, ne, za Maribor tudi. Če je Liga prvakov, potem ja, seveda, ne. Sej jaz, da se razumemo. Meni je res hudo, ko slišim te ubi, ne. Ne moreš želeti takih stvari nekomu, ki gleda fuzbal, no. Ampak to je res ena kultura, vse v Ljubljani isto. To je res ena politika nekulture, nasilja, ki nima mesta na naših stadionih. In če ne bomo začeli tam delati reda, se vprašam, kje ga pa bomo? Ko začnimo na fuzbalu, začnimo na košarki, začnimo na hokeju in potem gremo na zdravstvo. Tako naslednji korak. Na ministrstvo. Ne, politika mene sploh ne zanima, tudi ne bom šel v politiko. Kje pa? Naslednje leto, ne, sem rekel, bom močno razmišljal o privatizaciji mojega privatnega življenja. Se vem, da to ne bo povsem mogoče, ampak v dobršni meri mi je pa to ena taka nakana. Morda še to, je ta bob leta tudi morda sporočilo vašim kolegom zdravnikom? Veste, kako je. Mene, kaj dosti po moje nimajo radi žitak. Tako da sporočilo od mene je večinoma, ne vem, če kdo jemlje resno, razen tistih, ki se ukvarjajo z politiko oziroma direktorjem in podobnih ljudi. Ki pa moram reči, ne, da so ta hip na mestu ljudje delamo in ni vse slabo, še zdaleč ni. Trudijo se, ljudje se trudijo. In da imajo šanso, da pokažejo, kaj znajo. Nič slabega niso naredili, nasprotno, trudijo se, res se trudijo. Tudi jaz se čutim dolžnega pomagati. Saj naredim ne vem kva. Ampak tisto, kar znam, no. Malo težim, malo koga ošvrknem. To je, ne, ampak hočem reči pa, da dajmo malo možnosti. No, predvsem pa bi še enkrat pozval, dajte ministrice, no, pa sekretarji, no. Če sem dober za Nemce, mogoče lahko povem tudi vam Slovencem kaj, no. Čisto tako, no. Hvala.